počutimo kot ob letvi žetve. Pardon, se pa domira, pustite, smo malo preskočili, pardon, Sirius se veste. Ok, no, zdaj pa zares. Spoštovani in spoštovani, dovolite mi, da vas po tej zanimivi točki z žogami vse lepo pozdravim na proslavi ob zaključku leta in dnevu državnosti. Poseben pozdrav namenjamo cenjenemu gospodu župane občine Kamnik, gospodu Mateju Slaparju. Pozdravljamo tudi Pozdravljamo tudi vse starše, ki ste nas počastili z obiskom, delavke in delavce Siriusa in tiste, brez katerih ne bi bilo naše ustanove. Učence in učenke osnovne šole in dijake in dijakinje srednje šole Sirius Kamnik. Bodo prepletale pesmi in pisma pesnika, ki je imel veliko srce. Tako veliko, da je bilo v njem dovolj prostora za ljubezen, neuklonljiv boj za domovino, svobodo, človeško dostojanstvo in sanje o boljšem svetu. Za vse nešteto se je brez razmisleka razajal tako zares, da smo pri njegovih dobrih 20 letih prestrelili srce in z njim tudi sanje, za katere je bil pripravljen tudi umreti, brez obžalovanja, kakor je napisal v eni svojih pesmi. Ta mladi človek je Karel Pestovnik Kajuh. Danes se počutimo kot ob letni žetvi, le da je tokrat na polju znanja in duha, ne pa na običajni njivi. Ob taki pomembni in svečani priložnosti je lepo medse povabiti goste. V še večji privilegij pa mi je, da povabim govoru namestnico direktorja Sirius Kamnik, ravnateljico osnovne šole Izabel Morel Bera. Občine Kamnik, Matej Slapar, dragi učenci in dijaki, cenjeni starši in sodelavci, lepo vas pozdravljam na današnji prireditvi. Ko zaključujemo šolsko leto, kot že toliko let doslej, ne pričakujemo velikih besed, še manj pa nagrad, kajti uspešno opravljeno delo je največja nagrada. Prepričana sem, da smo vsi, starši in otroci, naši učenci in dijaki in vsi, ki smo z odgovornostjo, z zavestjo poštenosti do svojega poklica ravnali tako, da lahko govorimo o uspešno opravljenem delu. Človekova življenjska sreča se meri z uspehi in porazi, ki so odvisni od razmerja negotovosti in upanja. Upanje nenehno dopolnjuje sedanjost ter rešuje in izpolnjuje prihodnost, je povedal Benjamin Žnidaršič, ki je s svojim življenjem dokazal, da se mora vsak potruditi, da pride do svoje sreče, ki je osebna in posebna, v prepoznavanju, kaj je izgubil in kaj lahko dobi. Ko smo na pragu počitnic in se bomo za nekaj časa poslovili drug od drugega, gledam nazaj na prehojeno pot. Zgodilo se je marsikaj, a najpomembnejše pa je, da si lahko pogledamo v oči, brez zamer in slabih misli. Zato bom rekla hvala za prizanesljivost,
razumevanje in sprejemanje z vaše in naše strani. Samo s tem občutkom lahko voščimo drug drugemu prijetne počitniške dni. Ob tej priložnosti pa se s hvaležnostjo zahvaljujem tudi vam, spoštovani župan občine Kamnik. Smo državna inštitucija, pa vendarle imate za naš center vedno posluh in razumevanje. V nedeljo praznujemo dan državnosti, ki je slovenski državni praznik. Na ta dan je bila sprejeta deklaracija o neodvisnosti Slovenije in temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Ne pozabimo, bogastvo naroda ni zgolj v blagostanju in materialnih dobrinah, temveč zlasti v naši besedi in kulturi, ki jo že tisočletja gojimo na tem prelepem predelu evropske pokrajine. Vsem skupaj čestitam ob dnevu državnosti, želim prijetne in sproščene počitnice. Voščilu pa se pridružuje tudi naš direktor centra Goran Pavlič. Hvala za lep govor. Pred mikrofon vabim župana občine Kamnik, gospoda Mateja Slaparja. Učenke, učenci, spoštovani dijaki in dijaki, dragi starši, stari starši, spoštovani učiteljci, učitelji, ravnateljice in gospod ravnatelj, pomočniki in pa strokovni sodelavci Zavoda Cirius Kamnik, lepo pozdravljeni tudi strani občine Kamnik, občine, ki je izjemno ponosna za to, da je ta državna ustanova, torej Cirius Kamnik, prav v Kamniku in da tukaj v Kamniku nudi vrhunske pogoje za naše najmlajše in da imajo s tem naši najmlajši vrhunske pogoje, da se razvijajo, da dejansko iz sebe naredijo maksimalno možno. To ni samoumevno, to je odvisno od vodstva zavoda in predvsem tudi od strokovnih sodelavcev, ki so tukaj v Ciriusu res vsi skupaj na visoki ravni in pa seveda tudi od vas staršev, ki vlagate izjemne napore v svoje otroke in izjemne odrekanja, pa vendar je na koncu nasmeh tisti, ki poplača vas trud. In jaz vam želim, da bo zdaj v počitnicah čim več teh nasmehov, da boste skupaj preživeli čim lepši čas in potem septembra spet nazaj v šolske klopi. Tako da uspešen zaključek šolanja in pa čestitke v dnevu državnosti. Hvala. Lahko slišimo dosti petja in glasbe. Naslednja pesem, ki jo bomo slišali, je Avtobus. Sacramento,
Dekle, dekle moje, dekle, dekle moje, božaj me z rokami, s prsti drobnimi mi pojdi preko lic, s prsti drobnimi mi pojdi preko lic in me vsaj za hip pomami. Za trenutek droben mi zakri oči, hotel bi vsaj enkrat nežno zaživeti. Hotel bi vsaj enkrat nežno zaživeti v tej surovosti današnji dni. Potlej pa me zbudi me, da veš, in roko mi drobno snem iz lica, in roko mi drobno snem iz lica, ker z rokami delava, saj veš. Tam, kjer danes teče 4-pasovna Tivolska cesta med ostankom Vošnjakove ulice in železničarskim zdravstvenim domom na drugi strani, je nekoč stala preprosta stanovanjska hiša s številko 22. In v tej hiši je za Silvestrovo 1941-1942 Silva Ponikvar spoznala vihravega mladeniča, ki je bil visoke postave, je izgoreval za osvobodilno idejo in si zamišljal srečno prihodnost v svobodi. Med njima si umela ljubezen in načrtovala sta poroko, ki pa je onemogočil italijanski okupator, ki je Silvo zaprl v svoje zapore. To ni ustavilo njune ljubezni. Pošiljala sta si strastna pisma, v katerih sta se nazivala kot Božja žena, čeprav nista bila uradno poročena. Silvi pa je v zaporu pod srcem bil tudi srček še nerojenega otroka. Zapornice Silva, pismo zate. Draga moja zlata ljubčica, ne morem ti povedati, kako presrečen sem spet zagnal tvojo pošto. Tako dosti in toliko lepega si napisala, da premišljam, če sem vsega tega res vreden. Kako zelo rad te imam. Veš, toda zdi se mi, da ta moja zares brezmejna in brezprimerna ljubezen vseeno ne odtehta tega, kar mi daješ ti.
Ali veš, kako zelo, zelo hvaležen sem ti za vse to? Je najemna ljubezen, že ni več ljubezen. V njej je zajeto vse, kar je dobrega, plemenitega in poštenega. Najina ljubezen je daleko prerasla moje ljubimkanja in golega oboževanja. Vse več je. Midva sva postala najsrečnejša, najlepša človeka na zemlji. Iz dneva v dan čutim, kako sem velik in ti si me takega naredila. Ali še veš, kolikokrat sva si s solzami v očeh pripovedovala majčkene drobne stvari. Čustva, moja zlata, dobra punčka, se je zdaj v meni tako razvilo, da ne morem prebrati česa lepega, ne da bi solza v očeh. In vse to si storila v meni ti. Kako si me dvignila, kako obogatila. Gospod tovariš Kajur, prinesla sem v pismo. Hvala. Prosim. Dragi ljubci, kaj bi ti še napisala? Če ti še enkrat povem, kako te imam rada, kako težko čakam svidenje s teboj. Morda bodo minili meseci, da bom zopet pri tebi, ljubči moj. Težko živim brez tebe. Vem, da bo tudi to minilo in da bo prišel čas, ko se nam ne bo treba več ločiti. Takrat nam bo tako lepo, kot si sedaj kar težko predstavljam. Kot izgleda, bo to kmalu in če smem verjeti vsem, čez 2 meseca. Jaz pa le nisem prepričana o tem. Zato se bom kar pripravila za prezimovanje, ljubči moj dragi. Gleda, boš napisal veliko pesmic. Ko se vrnem, moraš imeti veliko novega. Vem, da boš priden. Vedno bom mislila na te in najino ljubezen. Misli na bodočo srečo mi bodo dajale moč, da bom prenesla vse. Kako te imam rada, ljubči, saj veš, kaj ne? In vedno boš moj, čisto zavedno moj, kot bom ostala jaz, tvoja, vsem svojim bitjem, ljubči moj. Poljubljam te, poljubljam, tvoja žena. Kot človek bo človeka prepoznal. Zakaj ne nosite v dlaneh svojih src ljudje? Zakaj vam niso opisane v očeh vaše misli in želje? Kajti prav v teh dneh, ko je vsaka sljub na greh, ko si vsak želi v teh in skriva vsak po svojih poteh, prav v teh usodnih dneh, bi morali nositi vsi srca v dlaneh. In kadar bi se zavedali, kaj naš šup velja, kaj velja naš težki boj, da ni malo naših, da nas je ne broj. Ljudje, če v vaših bi očeh razbral, po kakšnih hodite poteh, in če vsakdo do srca na dlan bi dal, da človek bi človeka prepoznal, takrat bi v hipu stari svet propal. Po pravici sva se ljubila, moja visoka naju je vodila tam. Skupaj eno smo. Moja, ko se pogledaš iz stran, ker bojim se moja, da bi videl srečno tvojo z drugim ne. Z mano nikdar več ne. Daleč je nebo, ki nad mano zvedaš, da je mislim, da si tu, da mineva čas in traje, nisem se odal,
ostal. Daleč je nebo, hladni veter lomi me, misli, da si tu. Bije mi srce močne, nisem se oddal, blizu tebe vedno bom ostal. Drugi se prebuja zdaj, bo nisi moja, se izgleda, kot da lažni so bili, kot dnevi najni vsi. Daleč je nebo, ki nad mano šteje, mislim, da si tu, da mi neba časnik, nisem se udal. Blizu tebe vedno ostal. Daleč je nebo, hladni veter lomi, mislim, da si tu. Bije mi srce močneje, sem se oddal. Blizu tebe vedno bom ostal. Kakor da je vse umrlo brez tebe, daj prebudi me, edina. Reci, da je vse, kot bilo je prej. Daleč je nebo, ki nad mano šteje, mislim, da si tu, da mineva čas hitro, nisem se oddal. Blizu tebe vedno ostal. Daleč je nebo, hladni veter lomi me, mislim, da si tu, bije mi srce močneje, nisem se oddal. Blizu tebe vedno ostal. Kakor da je vse umrlo brez tebe, daj prebudi me, edina. Reci, da je vse, kot bilo je prej. Spoštovani in spoštovani, zdaj gremo na grad. Ste danes kje v Brislu očala? Ne gremo na grad, ampak po nagrade. Ne, čak. Tukaj si ga pa ti pihnila, Valentina. Ne gremo po nagrade, temveč bomo podelili nagrade. Bud natančen, midva ne bomo podeljevala nagrad, ampak jih bodo podelili. No, prav, pa tako. Najprej prosim gospo ravnateljico osnovne šole Izabel Morel Berat, zatem gospoda ravnatelja srednje šole Iztoka Osolnika, ja, to si ti, veš. In nazadnje gospo ravnateljica doma Simono Roglič-Ožek, da pridejo po vrstnem redu, ki sem ga pravkar povedal, lahko ga še enkrat, če ste pozabili ali ne. Okay. In podelijo nagrade. A je tako boljš? Drage učenke in učenci, mesec junij je zagotovo za vas otroke, pa tudi za vse nas zaposlene, prav nekaj posebnega. Vrstijo se zadnji preizkusi znanja, seveda nekateri otroci želite tudi izboljšati ocene in prav je tako. Znanje je in bo vedno cenjeno.
Znanje je tisto, kar otroci nosite v sebi in vam nihče nikoli ne more odvzeti. Ponosna sem na številne uspehe, ki ste jih otroci dosegli, ne le v šoli, kar je bilo danes videti v vaših spričevalih in priznanjih, ki ste jih dobili strani razrednikov, pa včeraj na šolski prireditvi. Danes, tukaj, na Velikem odru, pa bomo podelili priznanja najuspešnejšim, najzaslužnejšim otrokom, kateri ste preko celega šolskega leta se izkazovali na različnih področjih in seveda smo na to izjemno ponosni. Ampak ponosni ne samo za vas, ponosni tudi za našo šolo. Da so pa uspehi res tako izjemni, pa vabim k sebi mentorje in seveda razrednike. Tako da bom kar poklicala Maja, tako da rabim tebe za pomoč. Na oder vabim mentorico Simono Janežič, ki je žal odsotna in nas vse lepo pozdravlja, potem pa razredničarki Tamaro Galebe-Šinski in Uršulo Bukovec. Likovni natečaj osnovne šole Ivana Skvarča Zagorje, jaz umetnik, tema med krošnjami, priznanje prejmeta učenca. Drugo mesto, Tajir Alibašič, drugošolec, in priznanje za tretje mesto Žiga Veselko Plajs, petošolec. Na 26. mednarodnem likovnem natečaju osnovne šole Danila Lokarja Ajdovščina, tema Kraj sprememb, srebrno priznanje bomo podelili učenki Snežani Makšinovič. Na 5. mednarodnem fotografskem natečaju Zaklad osnovna šola Frana Abrahta Kamnik bomo podelili 2 priznanji, medtem pa prosim mentorico Ano Žagar, da se mi pridruži. Priznanje za drugo mesto prejme učenka Olivija Kavčič-Dakič, drugi razred. Priznanje za tretje mesto Luka Miletič, drugi razred, čestitamo. Na oder vabim mentorico Loto Kahner. Bronasto priznanje za likovno delo, izbrano za razstavo na državnem 21. bienalu otroške grafike na temo Figularika. V otroški grafiki prejmejo 4 učenci, 3 četvrtošolci. Eva Jereb, Majduškin Jurkošek, Alex Paus in osmošolec Nail Pervis. Čestitamo.
5. mednarodni likovni natečaj Zaklad, osnovna šola Frana Albrehta Kamnik v kategoriji učencev s posebnimi potrebami pod mentorstvom Lotte Kahne. Prvo mesto Maj Guštin Jurkošek, četrte šole. Bravo! Uvrstitev na mednarodno razstavo Društva likovnih pedagogov Vojvodine, strokovna skupina, primeri dobre prakse na temo portret pod mentorstvom Lotte Kahne, učenec, petošolec Peter Rus. Mednarodno likovno-literarni natečaj Življenje ob Savu. Osnovna šola Trnjaska, Zagreb, od 1. do 4. razreda osnovnih šol in ozaveščenje o pomenu reke Save je prispelo 209 likovnih del iz 34 šol, 24 literarnih del Republike Slovenije, Republike Hrvaške, Bosne in Hercegovine, Republike Srbije in pod mentorstvom Lotte Kahne, dobitnica, kjer se vrstijo mnoge slike na tej mednarodni razstavi, je učenka, četrtošolka Eva Jereb. Bravo! Vsem učencem, dobitnikom priznanj iskrene čestitke, si zaslužijo še en bučen aplavz. Da pa so otroci dosegli tako lepe uspehe, gre pa zahvala tudi vsem razrednikom in mentorom, za kar se jim še posebej zahvaljujem. Lepe, dolge in zabavne počitnice. No, na naši srednji šoli pa takole. Valentina Pavlović iz 2. D razreda prejme srebrno priznanje z državnega tekmovanja mladih zgodovinarjev. Prav pa je, da omenimo tudi skupinske dosežke naših dijakov, ki so pomembno prispevali k ugledu zavoda. Vsi so dijaki zaključnih letnikov in večine danes ni tukaj, zato jih na oder ne bomo vabili in pohvale so seveda že prejeli. Predvsem bi rekel takole. Pohvalo si zaslužijo dijaki 4. B razreda programa Administrator Edin Puskič, Timaja Kolarič, Tonja Berložnik, Urška Stanta, Natalija Belec, Laura Figek, Klemen Presekar in Martina Selšek, ki so se na mednarodnem sejmu učnih podjetij v Celju med 47 podjetji iz 5 držav, so bile Slovenija, Hrvaška, Italija, Belgija in Bolgarija, uvrstili na 8. mesto. Sirius Kamnik od januarja 2022 izvajamo tudi projekt Erasmus+,
v katerem sodeluje 6 ustanov iz 5 držav, Finske, Slovenije, Italije, Španije in Avstrije. Projekt je za nas pomemben zlasti zato, ker v njem aktivno sodelujejo tudi dijaki, ki bodo izboljšali svoje medkulturne, digitalne in jezikovne veščine. Pri oblikovanju in predstavitvi slovarja, ki je naš izdelek v projektu, so sodelovali Nejc Prnuš, Anže Pangelc in Neja Rituber, ki so se udeležili tudi učne mobilnosti v Avstriji. In pa na državnem prvenstvu iz računalništva sta 5. mesto dosegla dijaka zaključnega letnika programa Računalnikar, Bortit Jerlah in Uroš Zupančič. Seveda to niso vse pohvale, kar smo jih izrekli, so pa tiste, ki smo jih tule nekako javno objavili. In zato seveda bi čestital in pohvalil še vse tiste, pravzaprav vse naše dijake in zares jim nekako sledi nek tak aplavz. V domu Cirius Kamnik bomo podelili naslednja priznanja. In sicer Športno-kulturno društvo vzgojiteljev ljubljanskih dijaških domov, sekcija za kulturo in dejavnost, podeljuje priznanje za osvojitev prvega mesta na likovnem natečaju Športno-kulturnega društva pod naslovom Z mladostjo rastemo, v prihodnost verjamemo. In sicer priznanje prejme Anže Pangelc. Mogoče se kdo od vas še spomni lanskoletne prireditve, ko sem rekla, da z tega fanta še nekaj bo. V šolskem letu 2022-2023 prejme priznanje tudi Erik Jan Jarec. In sicer za doseženo drugo mesto v kategoriji BC5 na državnem prvenstvu v dvoranskem balinanju. In prosim, da se mi pridruži tudi Momir Mavrič in podeli priznanje. V šolskem letu 2022-2023 prejme priznanje tudi Nika Škof za doseženo tretje mesto v kategoriji BC3 na državnem prvenstvu v dvoranskem balinanju. In še zadnje priznanje. V šolskem letu 2022-2023 prejme priznanje tudi Tilen Kolenc za doseženo prvo mesto v kategoriji BC5 na državnem prvenstvu v dvoranskem balinanju. Na srečo ali pa žal ga danes ni z nami, ker se je udeležil tekmovanja v Brnu skupaj še z ostalimi otroki in mladostniki. Želimo jih srečno. Leto na tej šolski oziroma zaključni prireditvi se dvema
otrokom, mladostnikom, podeli najvišje odlikovanje tega centra. V skladu s pravilnikom, na razpis, stvari se točkujejo, utemeljujejo in letos je na osnovni šoli zmagala učenka, ki je zaključila 9. razred, Vita Potočnik. Visoka čast pa je na srednješolskem polju, se pravi za tiste otroke, ki so na srednji šoli in v domu, doletela Blaža Adamlje. Čestitke! Blaža Adamlje je trenutno odsoten, tudi on je na tekmovanju v Brnu in njemu in celi ekipi privoščimo odlične rezultate in veliko druženja z mladimi. Vsi, kar poslušam, mi je kar toplo pri srcu. Kar malo bom pogrešala šlo, ko bo vsega konec. Ja, pač. Popravne izpite bi imela, pa bi še lahko ostala, ne? To pa ne, sem raje doma, res prijatelji po mestu, obiščem svoje domače. Poišče skrita pisma, Kaj? Ja, nis vedela. V enem izmed pisem je Silva prosila Karlija, naj, preden gre v partizane, pesmi spravi v kovinsko škatlo in jo pokople pod cvetočo češnjo na Voštjakovi, kjer je cvetela njuna ljubezen. Pesmi naj bi oblikovala po vojni, po vojni, a je Karli 22. februarja padel pod streli orožnika, ki je izjavil: Ubil sem bandita. Silva je zaradi vsega hudega v zaporu izgubila nerojenega otroka. Aprila 1945 je škatlo odkopala in tako je zapisala, težko razumela, da je njen Karli mrtev. Po vojni si je ustvarila družino, umrla je leta 2000, a je Karli zanjo bil vseeno mož, čeprav se nikoli nista poročila. Po njegovi smrti je Silva ohranjala stik z njegovo mamo in skrbela zanjo do njene smrti. Čudovita zgodba dveh mladih zaljubljencev. Torej češnja, kot simbol njune cvetoče ljubezni, ki je kar prehitro zamrla. Samo en cvet in češnjev cvet. Samo en cvet in češnjev cvet. Lehteč in bel. Odlomi, moja draga. Ne bom ga za klobuk pripel, ne bom ga v gumpnico sedel. Odlomi ga, odlomi, draga. Jaz bom ljudem poslal ta cvet. Vsakomur, ki na križ pripet, trpi v pomladi trg. In glej, ta drobni češnjev cvet, vsakom bolnik izbrisal mladodušja sled.
in spet razžaril tožni pogled. Samo en bel in češnjev cvet. Odlomi, moja draga, saj veš, kako vsak tak pozdrav človeku za rešetkami pomaga. Thank you.
tukaj doma. Le tega se kupiti ne da, ker sem jaz tukaj doma. Tukaj doma. Tukaj doma. Spoštovane in spoštovani, prišli smo do konca naše zgodbe o Karliju in Silvi. Do konca naše proslave, do konca šolskega leta, do konca počastitve Dneva državnosti, o katerem so govorili naši govorniki in v svojih pesmih razmišljal Kajuh od srednje šole dalje in za njo podaril vse moči, jih je premogel tudi svoje življenje. V redu ste zadovoljni, no super. Evo. Drage učenke in dragi učenci, vaše zgodbe se s koncem šolskega leta ne zaključujejo, temveč le začenjajo. Naj vam bo današnja slavnost navdih za vaše zgodbe, ki jih boste spisali v svojem življenju. Vsem obiskovalcem današnje proslave se iskreno zahvaljujeva in vas vabiva na počitnice. Ja, vse to piše, ja, tako da vredo. To pa v prihodnja leta, ki se svetlikajo na obzorju prihodnosti. Lepe počitnice vam celo življenje.